Sloveniji se zavedamo, da je stanje v državi zelo resno, zato je potrebna odločna enotnost slovenske politike. Ničesar ne bomo dosegli, če bomo v ključnih točkah razdeljeni zgolj zaradi političnih ambicij in parcialnih interesov posameznih strank in politikov. Celotna politika in družba je pred odgovornostjo, da dela za blaginjo državljanov. Pokojninska reforma je zagotovo eden najpomembnejših projektov trenutno, ki jo pripravlja slovenska vlada in pri tem uspešno vodi dialog tudi s vsemi socialnimi partnerji. Ta predlagana pokojninska reforma je po mnenju Nove Slovenije boljša kot lanska, ki je padla na referendumu, ima pa tri pomembne segmente. Stabilizacijo pokojninskega sistema, očiščenje pokojninske blagajne in pa večjo preglednost. Največja pridobitev te pokojninske reforme bo, da bodo dolgoročno zagotovljena sredstva za pokojnine. Če pokojninskega sistema ne stabiliziramo, bodo pokojnine vprašljive, saj je v pokojninski blagajni premalo denarja. Največja pridobitev pokojninske reforme pa je, da bo možna upokojitev z dopolnjenimi 40 leti delovne dobe, oziroma to je lahko skrajšano tudi zaradi otrok, vojaščine ali drugega dokupa. Nova Slovenija to pokojninsko reformo podpira, dodali smo pa tudi nekaj predlogov sprememb, še posebej kar se tiče števila otrok, ki se jih prizna pri upoštevanju delovne dobe. Prvotni predlog je bil, da bi se upoštevala samo dva otroka, sedanji predlog upošteva 4 otroke, prvi za 6 mesecev, drugi, tretji in četrti pa za 10 mesecev, torej skupaj 36 mesecev. Imamo sicer še nekaj pripomb, ki jih bomo skušali uveljaviti tudi znotraj koalicijskega dogovarjanja. In sicer menimo, da je do neke mere diskriminatorno, ker lahko to dokup oziroma upoštevanje otrok uveljavljajo samo matere, da bi morala biti možnost dogovora med očetom in materjo, seveda prednost imajo matere. Potem ugotavljamo tudi, da je diskriminatorno, da poročeni otroci, ki uveljavljajo družinsko pokojnino, ne morejo te družinske pokojnine več uveljavljati v primeru, da se poročijo. Naprimer, dekle, mamica, prekineš tudi zaradi nosečnosti, vendar še naprej uživa družinsko pokojnino. Ukolikor je poročena, pa to možnost izgubi. Torej, ima prednost izvenzakonska zveza pred poročenimi pari. Tako da to se nam zdi diskriminatorno in da to bomo upozorili znotraj koalicijskih dogovarjanj. Potem bomo tudi predlagali, da tisti ljudje, torej to je okrog 14% ljudi, ki so začeli delati pred 18. letom in so pokojninsko dobo izpolnili pred 58. letom, da ti delavci zaslužijo, da se upokojijo brez malusov pred 58. letom starosti. Kar se tiče trga dela, vemo, da je reforma nujna, da bi bila celo potrebna precej ostrejša, kot je sedaj predlagana, vendar zaradi znanih dejstev, da se je v Sloveniji težko dogovoriti za korenite reforme, sindikati, zaradi tega je ta reforma omiljena, Slovenija bi pa nujno potrebovala bolj fleksibilno reformo trga dela, da bi bili bolj konkurenčni. Ker pa so potrebni dogovori, dialog s sindikati, z delodajalci, pa je ta reforma dela manj ostra, kot bi bila potrebna. Nova Slovenija podarja večjo enakopravnost med posameznimi oblikami dela, ki jih posameznik opravlja, torej da se za vse oblike dela plačajo ustrezni prispevki. Potem slaba banka. Menimo, da je to ključni problem v Sloveniji v sedanjem času.
In zato se ne čudim izjavi bivšega premijeja Boruta Pahorja, ki je dejal, da je njegova vlada podcenjevala težave slovenskega bančnega sistema. Tukaj je pravzaprav vir mnogih težav, s katerimi se sedaj sooča Slovenija. Vemo, da banke ne dajejo posojil gospodarstvu, zato je gospodarstvo ohromljeno in zaradi tega so ukrepi na področju bančništva nujno potrebni. Vlada je pripravila ustrezen zakon, ki smo ga usklajevali tudi s drugimi parlamentarnimi strankami in obžalujemo, da nekatere stranke oziroma tudi sindikati sedaj temu zakonu nasprotujejo. Kajti ta zakon, ustanovitev slabe banke, pomeni rešitev mnogih problemov v Sloveniji. In okolikor bo prišlo do referenduma, potem morajo ti, ki ga forsirajo, tudi prevzeti določeno odgovornost. Vemo, da dokapitalizacije enostavno ne delujejo, da so bile do sedaj že izvedene, vendar vidimo, da niso dosegle želenih uspehov, da se stanje v bankah ni izboljšalo, zato menimo, da je najboljša izločitev slabih terjatev in potem upravljanje s temi slabimi terjatvami, medtem ko preostali del banke lahko normalno deluje in pa servisira gospodarstvo. Pri tem moram tudi poudariti, da Banka Slovenije ni opravila svoje nadzorne funkcije. Vemo, da je na Banki Slovenije zaposlenih okrog 400 ljudi in ob vsem tem so se prav državne banke znašle v velikih težavah, nepreglednem delovanju oziroma dajale so posojila na nepregleden način, nezavarovan način, zato se tudi tukaj sprašujemo o odgovornosti Banke Slovenije in pa guvernerja Banke Slovenije. Tudi zakon o državnem holdingu je vladna koalicija usklajevala z vsemi parlamentarnimi strankami, upoštevala mnoge predloge, ki so prišle tudi iz opozicijskih strank. Zato menimo, da je nedopustno, da tudi tukaj opozicija nasprotuje in pa da želijo sindikati vložiti referendum. Pozitivna stran tega zakona je, bil je tudi strani sekretarijata OECD posebej pozdravljen, torej pozitivna stran tega zakona je sprejem petletne strategije upravljanja kapitalskih naložb. V zakonu je podrobno razčlenjen sam postopek sprejemanja strategije. Vemo, da predlog take strategije namreč pripravi uprava Slovenskega državnega holdinga, potrdi strategijo nadzorni svet Slovenskega državnega holdinga. To nato posreduje Ministrstvo za finance. Usklajen predlog strategije se nato posreduje Vladi Republike Slovenije, ki sprejme strategijo, soglasje pa k njej poda tudi državni zbor. S sprejetjem strategije bodo opredeljeni konkretni upravljavski cilji, med ostalimi tudi, katero premoženje je lahko namenjeno za prodajo. Prodaja državnega premoženja bo torej načrtovana. Zagotovo država ne bo prodajala tistega, kar je strateško pomembno in je prav, da ostaja v državni lasti. Vemo pa, da je država slab upravitelj, zato je prav, da proda vse tisto, kar ni strateškega pomena in kar v končni fazi bodo lastniki tudi bolj gospodarno upravljali. Zato v Novi Sloveniji smo trdno prepričani, da je nov koncept upravljanja kapitalskih naložb, kot jih prinaša zakon o državnem holdingu, dober in učinkovit, ter bo na ta način dosežen cilj poenostavitve strukture upravljanja, jasnejše opredelitve namena in meril upravljanja državnih naložb, ter tudi oblikovanje enotne premoženjske rezerve države. Torej gre za učinkovitejše, preglednejše, boljše upravljanje in pa tudi strateška odprodaja tistega državnega premoženja, ki pač ni pomembno ali pa ni strateško pomembno, da ostane v državni lasti.
Novi Sloveniji pozivamo sindikate k razumu, pozivamo jih, da umaknejo podpise za referendum. Morali bi se zavedati, da sta ta dva zakona celo pomembnejša od pokojninske reforme in reforme trga dela trenutno, zato ker bi imela takojšnje učinke. Vemo, da pokojninska reforma bo imela dolgoročne učinke. Torej, pozivamo še enkrat sindikate, da umaknejo podpise za to in da pripomorejo k temu, da bo slovenska država normalno delovala, da bo tudi vlada lahko sprejemala ukrepe in izvajala ukrepe, ki so za državo nujno potrebni in da ne povzročajo dodatnih ovir oziroma onemogočajo reševanja krize v Sloveniji. Referendumi so lahko v tem času usodni za Slovenijo, lahko se znova poslabšajo bonitetne ocene, znova poveča obrestna mera. Sedaj vemo, da so bile državne obveznice prodane in da je obrestna mera padla pod 7%, kar so gotovo dobra znamenja in da se je nekoliko okrepilo zaupanje v Slovenijo. Zato je bila ta prodaja obveznic tudi, lahko rečemo, uspešna. Vendar se v Novi Sloveniji zavedamo, da bo tudi to treba nekoč vrniti. Zato obveznice bodo namenjene za reševanje tekočih problemov, izplačevanje uporabnikom proračuna in pa seveda za pomembne naložbe.